Pozdravljeni v novem vlogu. Trenutno sem na travniku, bom pobiral veje od dreves tule ob travniku, da to pospravim, ker pol da ne na kokosim, ne do te veje, pol pokosim, pa pol prije fujter notri, pa ne kosilnice zjaham. Evo, kot vidite, je kar velika veja tu, to ni fajn, da prije s kosilnici pa ti vse klije zjebe oziroma nože. Teda treba to fajn, da se to pospravi, pa ni problemov. Tak, veje sem po te večjema, tote malo večje sem pobral, zdaj pa to kaj je tota drobnarija, pa bom zmetal s tem tračnim obračalnikom. Sem že lani probal, pa se je dobro odneslo, je kar lepo spucalo tote manjše veje. Dajmo za probam. Tak pa zdaj izgleda, ko sem zatračen prekletal. Nobene vejice, moče tu pa tam se kakaj še drobno najde, ampak tisto še gre. Tak, zdaj to sem naredil, zdaj letim domu, pa grem na sameka, pa grem s travniškimi branami, grem travnke povlečt, da tote krtije, ki je zravnam. Tako, brane sem priklopil gor. Tu, kot vidite, imamo travniške brane Mušič Mengeš. Delovna širina so okoli 5 metrov, mislim, so 5 metrov dolge. So pa na tote kroge. To je samo toliko, da krtije, ki je zravna. To so brane, te pa gremo za koji v akcijo, pa gremo vlačiti. Tak, na travnik sem zdaj prišel, sem se pripeljal, dajmo pa brane odprli. Zdaj so potitni.
tak travnik, ki sem povlekel, ker ti je, ki je zravnal. Tak brane bom zdaj nazaj pospravil, ker jih ne imam več rabo. Zdaj bomo zdaj kar to dol odklopili pa pospravili pa jih bomo nucali spet drugo leto. Tako, stroje sem pospravil, tako kot ste videli v videu. Cisterna že pa tudi čaka, da bomo šli gnušnice voziti, samo še ni deža. Da, čez par dni nekaj sem gledal vreme, kaže neki dež, da verjetno bomo voziti tudi gnušnico. Da, tam bomo tudi snemali, bo tudi novi vlog. Zdaj, če bo kaj deža. Zdaj pa grem še na našega dojca, ta malega, pa s tračnim obrčalnikom še grem. Neko list je, taki manjši travnik imamo, pa je ob goši, zdaj pa to, če je z jeseni, vse list je del padlo. In zdaj s tistim tračnim obrčalnim tisto list je pospravil nazaj na gošu. Tako, kar gremo. Tak, listje sem zmetal not v gošo, kot ste videli. Ga je kar nekaj bilo, so kar vrej kupi. Tak da, to je to od tega vloga. Če vam je bilo všeč, polajkajte, komentirajte. Se vidimo v drugem vlogi. Ajde.